Stranke, banke, predvsem starejši ljudje iz okoliških vasi se sprašujejo, kam in kako bodo odslej hodili po denar. Slabo mi je, kaj bom jaz hodila tam, jaz nimam avto, ni neč, jaz sem 75 let stara, pa bom hodila v tam, ali bom šla peš. Če bom šla pa tam, bom pa gledal za avto, bo zapravila kot tisti 200 evrov, kako dobim. Sem to je sramota res, da to ukinjajo. Ne. Kako bom jaz hodila peš del, pa tu, ne, jaz nimam privoza nobenega, ne. Namera NLB-ja o zaprtju poslovalnice pa ni všeč niti mladim. Ja, me bo motilo, seveda je to ena ovira v vsakdanjem življenju. Ne. Za vse moraš spet uporabiti avto pa iti nekam drugam. Upam, da bo vse bankomat ostal. Podjetnik Franc Curhalek je komitent te banke že vrsto let. To mi je popolnoma nerazumljivo, glede na to, da je v Kostanjevici čez tisoč, menda cirka 1700 transakcijskih računov občanov, na desetine transakcijskih računov podjetnikov. Prizadeti občani so se obrnili tudi na občinske svetnike. Da ne nekaj ukrenemo glede tega in smo začeli zbirati na podlagi peticije podpise in to bomo poslali na Ljubljansko banko. Zahtevali bodo, da banka v tem turističnem kraju, ki se je poslužujejo tudi obiskovalci, ostane. V banki odgovarjajo, da je ukinjanje nedonosnih poslovalnic slabim obiskom eden izmed nujno potrebnih ukrepov za dolgoročno zniževanje stroškov poslovanja. Pa za nas podjetnike je to poslabšene stanja situacije, ker s poštno banko si ne moramo pomagati, ker je delovni čas zelo skrčen, razbit in karkoli urejaš, bo treba ali v Šentjerne ali v Krško, kar pomeni izguba časa. In toliko podjetnikov, toliko ur, to je minus. Ne? V krajih, kjer zapirajo poslovalnice, načeloma bankomati ostajajo, sicer obljubljajo v NLB.